Pozdravljeni, z vami sem Inga Gantar in ja, danes smo v kuhinji. Zaradi tega, ker vam bom govorila o olivah. Ker, lejte, olive, mogoče se sploh ne zavedamo, kako zelo, zelo so zdrave. Najdla sem eno raziskavo na internetu in sicer, da če na dan pojemo 12 oliv, lahko so polne, ne? Ampak dejstvo je 12 navadnih zelenih oliv. Se zgodi to, to so delali raziskavo v Palermu, da dejansko se zmanjša maščobna masa, zdaj bom morala mehem pogledati, maščobna masa se zmanjša za 1,7% in za 1,39, 1,5% pa pol, se v 30 dneh poveča mišična masa. In a veste, kaj to pomeni? Da samo, da jeste olive, brez da dodatno telovate, brez da dodatno delate ne vem kaj, enostavno se zgodi, da se vaše telo preoblikuje. Mišična masa pomeni, da ste vedno bolj čvrsti, maščobna masa pa dejansko, ja, to je pa špeh po domač povedan. Zdaj pa, kaj imajo tako posebnega vse olive? Olive so dejansko zakladnica, prav zakladnica. Poglejte, vitamin A deluje na vid, deluje na obnovo sluznice, deluje na težave, mislim, na sluznico, tudi v želodcu, kdor ima težave. Sluznica sečil. Dokazano je, da olive vsebujejo snovi, ki delujejo celo proti ledvičnim kamnom. Zelo dobro čistijo žolč, ker imajo vsem noter grenčine. Potem imajo noter ogromno količino E-vitamina. E-vitamin, vemo, da je vitamin za mladost. Oljčno olje se že od nekdaj uporablja v kozmetiki in recimo, sploh če si boste letos pripravljali svoje olje za lepo kožo, recimo, date navadno oljčno olje, notar date, recimo, jaz komaj čakam, da bo začela lakota rast pa trpotec, da to dvoje namočim, ker imam komaj mečken še lanskega oljčka in to olje jaz uporabljam za čiščenje make-upa in a veste, zakaj je to olje izredno? Dajem ga v banjo, ko se enkrat na teden si naredim wellness doma in sicer kilogram soli, in kar nekaj, skoraj, ne vem, več kot par žlic tega olja damo v banjo in vam povem, da suha koža, to je prav zakon za suho kožo in sem razmišljala, da ljudje, ki imajo luskavico, bi dejansko rabili tako olje že samo po sebi. Oljčno olje deluje proti luskavici, če pa daš še noter trpotec in lakoto, to sta pa dve zelišči, ki sta, oziroma ne trpotec, rman in lakoto, to sta pa dve zelišči, ki delujeta na to, da se zmanjšajo vnetja na koži, da se v bistvu prav obnovo kože pospešta. Jaz to res, čisto sem navdušena na tem oljem, koža se tako močno zmehča, jaz imam težave z suho kožo na petah, da vam povem, da gre v plasteh stran. Tako da tisti, ki imajo luskavico, tako olje je zakon. No, zdaj, če gremo naprej, kaj še vsebujejo olive? D-vitamin, D-vitamin vemo, da je za imunski sistem ključen, potem pa železo. Železo skupaj z bakrom, ker tudi bakr imajo vseb, deluje na boljšo kri in sploh bakr je pa presnovni vitamin oziroma mineral, ki deluje na to, recimo ljudje, ki imajo pomankanje bakra, zelo hitro sivijo. Hkrati se povečajo avtoimuna obolenja, kot je sladkorna bolezen, tudi demenca, ne nazadnje. Tako da zdaj, če si predstavljate, da bakar deluje na to, že na fizični bazi, če imate pomankanje bakra, pač sivite, če imate pa dovolj bakra, se pa izboljša tako kri, kot pigment v koži, kot vsi ostali presnovni procesi. No, potem naprej kalcij. Kalcij deluje na razstrupljanje, vemo, da spreminja kisline v soli, da jih lahko polulamo. Dejansko deluje na prenos živčnih signalov, vključenje za mielinsko ovojnico, to je v možganih ovojnica okrog živca in kdor ima dovolj kalcija, dejansko zgradi močno to ovojnico okrog živcev, to pa na dolgi rok pomeni zdrave možgane. Potem kalij.
Kali deluje na preprečevanje oziroma vpliva na to, da se odvaja voda iz telesa. Tisti, ki imate oteklo telo, bi rabili pač večje količine kalija in kalij je praktično v vsej hrani. Samo, da je zelena, je sigurno kalij noter. Poleg tega pa kalij deluje na to, da uravnava krvni tlak. No, potem naprej magnezij. Magnezij je presnovni vitamin ali mineral. Deluje na to, da se v celici vžge energija, da se spreminja v energijo, da se dobro počutite. No, mogoče pa manj znan mangan. Ta mineral je pa ključen pri presnovnih procesih, predvsem pri kurjenju maščob. In kdor ima pomankanje mangana, enostavno ima metabolični sindrom. Metabolični sindrom je to, da se ti začne nabirati maščoba okrog trebuha, redi se, kronično si utrujen, enostavno nimaš pospeška v življenju. No, potem naprej, če pogledamo, vsebuje pa ključne še aminokisline te dobre maščobe in sicer ALA, maščobna kislina, je za zmehčati celično membrano, se pravi, se poveča pretok skozi celico in vsebuje eno ključno maščobno kislino, ki se imenuje CLA, to je kratica in prav ta maščobna kislina je pa odgovorna za preoblikovanje telesa. Tako da zdaj, če pogledamo, lejte, olive so res zakladnica vsega dobrega in sploh za tiste in tak droben nasvet, če ste zvečer neizmerno lačni, da ne veste, kaj bi pojedali. Vzemite si eno skodelico oliv, 12 oliv na dan rabite, da se bo vaše telo začelo preoblikovati. Vzemite zvečer skodelico oliv, zraven mogoče košček sira, ali pa si mogoče naredite namaz iz skute in avokada in potem te olive noter pomakate in pogledajte, lahko si kupite take, da so polnjene z mandlji in je to popoln obrok. No, zdaj pa še ena stvar lahko naredite, dajte si speči mogoče ajdov kruh ali pa bananin kruh. Jaz ga vam zdaj tle za pokazati, zato ker včeraj smo imeli, moja ta mala hčerka Anja ima pekovske podvige, v glavnem toliko sem ponosna na njo. No, na vse tri punce, ampak pogledajte, odličen kruh, to je bananin kruh, ta je sicer z pirino moko, tako ni z ajdovo, ampak s pirino moko, z orehi, ta je mečken sladek, ni primeren za skupaj z olivami, ampak drugač pa, če recimo naredite pa ajdov kruh z orehi, in zraven si naredite namaz iz avokada in iz skute in zraven pojeste eno skodelico oliv. Verjemite mi, da boste siti in da tudi na kraj pamet vam ne bo padal, da bi posegali po, recimo po čokoladi, ker boste siti. Tako da res, še ena ključna zadeva sem pozabila. Olive same po sebi, pogledajte na kaj spominjajo, na žleze. In olive, zdaj zakaj točno o olivah, zdaj pišem za novo knjigo, ker so olive ključne za delovanje dveh žlez, ki sta v možganih in sicer epifiza in hipofiza in prav v hipofizi se tvori razni hormon, ki nas preoblikuje med spanjem. Po drugi strani pa v epifizi se tvori hormon sreče, hormon sreče pa vpliva dejansko na to, ja, lejte, če smo srečni, se pomlajujemo, je to tako. Če smo srečni, te drobni hormončki zadovoljstva grejo vsako celico in izporočijo, srečni smo in srečne celice, lejte, ne morejo proizvajati raka, je to tako. Srečne celice se delijo, se obnavljajo, se pomlajujejo, medtem, ker nesrečne celice, ja, te pa lahko proizvajajo raka, bolezen, padec imunskega sistema, in vsega ostalega. Tako da ja, poglejte, toliko dobrih stvari uživajte v življenju, dajte fokus na to, kar je dobro v vašem življenju. Verjemite mi, da lahko nekaj najdete, ker vsak ima kaj dobrega v svojem življenju in dajte zvečer ugasniti poročila pa vse tiste negativne novice, ker ja, dogaja se, kaj začmo. Taga sveta mogoče ne bo nikdar več, ko smo ga bili vajeni, ampak ponavadi, lejte, tudi zgodovina nas to uči, vsaka sprememba je znanilka nečesa boljšega.
Res pa je, da ni lušno takrat, ko smo sredi sprememb. To je pa dejstvo. Tako da prepustite se to, ko dovolite, da se zgodi, kar se ima za zgoditi in živite svoje življenje. Boste videli, sveta ne morete spremeniti, lahko pa vplivate na svojega. In to je dovolj velika moč. Tako da uživajte, predvsem pa v dobri hrani, ker zakaj? Ker s tem nahranimo brbončice, brbončice nesejo sporočila naprej v možgane in ko so brbončice zadovoljne, so spet zadovoljne naše celice. Uživajte, imejte se radi in ja, življenje je lepo.